Ja, za odrasle je primerna oblika sinopretek sera, gre namreč za najmočnejšo obliko sinopreta, ki je namenjena predvsem tem akutnim fazam. Torej, ko čutimo zamašen nos, ko čutimo pritisk v glavi, ko nas daje nahod ali pa, če se ta že razvije v sinusitis, je sinopretek sera zelo, zelo primeren odgovor. Je pač v večji koncentraciji, kot so ostale oblike sinopreta, zato je to, bom rekel, prva izbira, prva oblika sinopreta pri takih akutnih stanjih. Če gre za kronični rinosinusitis, kjer si želimo predvsem skozi daljše obdobje pomoč, da bodo simptomi oziroma znake takega sinusitisa nekoliko lažji, potem je v spredju oblika sinopret BNO. Je ravno tako za obliko tablet, ki so nekoliko manj dozirane in zato primerne tudi za daljšo uporabo. Farmedika, vaš partner pri zdravju.